Z nami zadnja okrepitev lenarskega kluba Nafta, gospod Fridl, nov trener Nafte. Najprej prvo vprašanje, vaši prvi vtisi v Lendavi in pa vaši prvi vtisi glede ekipe. Danes ste namreč opravili prvi trening. Ja, hvala za dobrodošlico. Jaz verjamem, da bom okrepitev. Pa v prvi vtisi so dobri, moram reči, da vse je bilo ok, sprejem, tudi prvi trening smo odrejali, tako da ni bilo dobenih težav in gledamo optimistično naprej. Iz tega je moč sklepati, da je vaš občutek, se pravi, v redu, ste zadovoljni zaenkrat? Ja, gledajte, jaz sem že na prvem treningu opazil, da so tudi fante željni, voljni, motivirani in to je najbolj pomembno, tako da na nas je, da delamo, da naravamo in da na koncu to pokažemo z rezultate. Ste imeli več ponudb ali samo Nafta? Trenutno samo Nafta. Samo Nafta. V soboto je pred nami tekma z Muro. Ste lani že bili trener Mure. Ekipo Mure verjetno relativno dobro poznate. Mogoče vaš sobotni občutek? I glede na to, kaj ste danes videli od fantov. Ja, bil sem trener Mure, vendar to je zgodovina. To je preteklost. Mi se obračamo naprej. To je sigurno najlepša tekma, najlažje je igrati derbi, zato igramo, zato treniramo, zato smo v nogometu najlepši postranski stvari in jaz sem prepričan, da bo praznik sobota. Iz tega je mogoče na nek način sklepati tudi, da se Nafta, oziroma da Nafto vidite v drugi ligi? Ja, sigurno, to je naš cilj, tega ne bežimo, to ne skrivamo in vse bomo naredili za to, da dosežemo. Morda malo hudomušno vprašanje, rezultat sobotni ali vaše pričakovanja v soboto? Ma gledajte, težko bi napovedal rezultat, odločaj v malenkosti. Sigurno ne bo to neka tekma, verjetno ne za dosti goli, odločaj v malenkosti. Jaz sem prepričan, da bomo dali vse od sebe in upam, da bomo na koncu mi uspešniši. Torej naj zmaga boljši, torej Nafta. Tako. Hvala lepa.